Vodila za 3D tiskalnik, primer 8 mm so v dveh dolžinah. Daljša vodila so upravljene v smeri naprej in nazaj, krajša vodila v smerih levo-desno. Tako. Vozičke smo sestavili prej in imamo pripravljene. V vozičke vtisnemo še puše, prosto s prstom in gre brez težav. Ko puše vtisnemo v voziček, ga nataknemo na katerokoli vodilo in ga nekoliko podrsamo, razgibamo, tako da se puše lepo vležejo, nekoliko raztegnejo v samem ohišju in voziček zelo gladko drsi. Najboljši test je, da voziček sam drsi po vodilo. Če ne, ga še nekoliko podrsamo, raztegnemo in potem drsi povsem gladko. Tako, postopek ponovimo za vse vozičke. Vodila morajo biti obvezno na robovih pobrušena, spila ali z brusnim strojem, tako so lepo zaobljena in ne poškodujo na puš oziroma ležaja, ko jih natikamo na vzgor. V kompletu je 16 puš, za vozičke jih potrebujemo 8, drugih 8 pa je za rezervo, če se kasneje kdaj obrabijo. Tako. Zdaj začnemo z vstavljanjem osi in vozičkov jermenov in jermenic ter ostalih. Vzamemo krajše vodilo in začnemo zadaj levo. Najprej vstavimo vodilo skozi držaj, tako da je za nekaj centimetrov v sam tiskalnik. In to pa začnemo z natikanjem jermenov in jermenic. Torej, jermenice so obrnjene z tanko prirobnico proti robu tiskalnika. Vtaknemo eno in na njo obesimo kratki jermen, ki gre do motorja. Vtaknemo še eno. Tako. Na njo obesimo daljši jermen. In to pa vzamemo voziček, ki na zadnji strani nima nobenega zoba, kot vidimo tule, nobenega zoba. In v primer zadnje stranice je voziček obrnjen tako, da je ta roka obrnjena nazaj in na vzgor. Oziroma se upravičujem, ali roka je obrnjena na vzdolj, torej. Voziček je obrnjen tako, da roka prosto bila navzdolj na zadnji strani. Tako. Nadaljujemo s stavljanjem osi, dodamo še eno jermenico, spet z osko prirobnico proti stranici tiskalnika. Na njo pa obesimo dolgi jermen. Nadaljujemo z vstavljanjem osi, preverimo, da je pokrovček na pravem mestu, na notranji strani. In os vstavimo v sam ležaj. Tako. S tem smo zaključili z vstavljanjem zadnje osi. Nadaljujemo
за вставлением с передней оси. Причинаем его на стороне. Вставим ось. На ось вставим ярменицу. Спецприробницу против зоны страны. Проверим, что у нас увидит, как вияк. Да, оттегнемо. Če je jednice nekde navodilo, je potrebno zdaj dolje pač pogledati, kaj je problem. In tole zdaj lepo vidimo, da se nahaja en kovinski opilek, ki ga že z navadnim ključom kar hitro odstranimo. Sedaj pa je pa šlo pa s problemom pakniti navodilo. No, navodilo na to napnemo še jermen iz zadnje stranice. In ga damo na jermenico, prav tako poskrbimo na jermenici tudi na zadnji osi. In to dodamo sprednji voziček. Voziček za sprednjo stran je tale z takšnim majhnim zobčkom. In ponovno voziček je obrnjen tako, da je navzdol z tem vzvodom obrnjenim proti sprednji stranici. Tako, nadaljujemo z vstavljanjem vodila. Damo še eno jermenico, spet obrnjeno z osko prirobnico proti stranici, kateri je bližje. Dotaknemo še jermen, ki prihaja iz zadnje osi. In zaključimo z vstavljanjem osi. Tako je os vstavljena in skoraj pripravljena za upravo. Nadaljujemo še z desno osjo. Ponovno začnemo vstavljati tokrat sprednje strani. Tako pozorni smo na pokrovček na nekaj strani, da ga ne poškodujemo in da se prilega. Včasih je začetno vstavljanje nekoliko težje. V takem primeru je dobro os še malo obrusiti ali pa preprosto poskusiti z druge strani. V skrajnem primeru, če to ne gre, pa uporabimo nadomesten ležaj, ki ga dobimo na delavnici. V tem primeru žalimo podivo. Tole osi je potrebno staviti z nekoliko večjo silo, vendar se lepo vrti v ležaju. Dodamo jermenico proti zunjemu robu. Na jermenico obesimo dolg jermen. Nadaljujemo z vstavljanjem osi. Os je vstavljena čez polovico. Uporabimo voziček, ki svet nima nobenega zoba za desno stranico. Tokrat pa voziček obrnemo tako, da je zob na zgornji strani. Torej, primemo za vzvod. In voziček obrnemo tako, da je vzvod na vzgor in proti stranici. Tale odprtina z zobom proti sredini. Dodamo še eno jermenico, ki ima nekoliko preveč zategnjen vijak. Vijak zategnemo, očistimo morebitne smeti iznotraj jermenice in taknemo na vodilo. Tako. Na to dodamo še en dolgi jermen.
Dodamo še eno jermenico. Preverimo, če so v njej vsi jaki, v tej primer ene manjka. Dodamo še ta jak. Očistimo ga v smet. Evo, dodamo jermenico na vodilo. Tako. Na jermenico dodamo še en krajši jermen, ki gre do motorja. In nadaljujemo z vstavljanjem osi. To je, če vam posebej udariti. Na njej ostali vsi jermeni, ki niso jih dodamo. In nadaljujemo z vstavljanjem osi, tako da gre posebej v zadnji ležaj. Vstavljena v zadnji ležaj in lahko zapremo pokrovček, krat smo z vstavljenim končali. Tako, pokrovček je zaprt, zadnji pokrovček je zaprt. Tega stranskega nekoliko pritrdimo, ki se je odbil. Tako, tale del je pripravljen, jermenica je na tej strani. To je na tej strani, na kateri jermen. Za konec dodamo še jermenico oziroma dodamo še vodilo z jermenicami na levi strani. Stavljamo vodilo. Na vodilo damo jermenico. Spet preverimo, kako je z vijaki. Tudi preveč zategnjen. Odstranimo morebitne smeti v jermenici. Tako. Stavimo dolg jermen z druge strani. Tako. Na to stavimo še voziček. Voziček je na tej strani ponovno obrnjen. Tako, torej na levi stranici je malo voziček ta večji zob, ga primemo za vzvod in z zobom obrnemo proti zvonji stranici. Tako. Pazimo, da ne spade kakšna puša, takoliko se to zgodi, je poprosto nataknemo na vodilo in vtisnemo voziček. Takoliko bi se kasneje pokazalo, da puše niso fiksno montirane v vozički, jih nekoliko odredimo s skornjim lepilom. Tako, za konec dodamo še zadnjo jermenico in to tako. Ponovno prevajati, kaj so vijaki preveč zategnjeni. Očistiti še kakšno smet, ki je slučajno not. Dodamo jermen še z druge strani in do konca vstavimo os. Tako. Je mi bilo čenšnje, kjer gino. Sedaj so vsi štiri vozički vstavljeni, vsi štiri jermeni napeti ter dva jermena pripravljena za montažo na motorju.